Živijo. Evo ga, 3. september, prej dan šole in vrtca, otroci so vsi v javnih ustanovah. Jaz imam čas za vlog posnet, tako da, evo, telefon že zvoni. Danes bo zanimiv dan. V glavnem smo rekli, da ne bomo neke naporne, težke teme, ker se moramo veliko z otroci ukvarjati in jih absolutno dati na prvo mesto. Danes bomo govorili, kako jaz snemam ta vlog. Malo kasneje se bomo vprašali, kjera kamera, kjer mikrofon, pa to ni tako pomembno. Bolj pomembno je, kaj damo not, kakšno vsebino. Se pravi, govorimo o prodajnem oziroma poslovnem vlogu. Sales police, prodajna policija. Na mene torej, kot pri policajih, poiskati neke prekrškarje, poiskati napake, poiskati zadeve, ki niso idealne in jih izboljšati, dati neko sodbo na koncu, seveda konkretne zaključke, rešitve in predloge izboljšav. To je namen sales police. In seveda še dve bistveni zadevi sta, da so stvari povedane direktno, iskreno, brez nekega okolišanja ne olepšav. Pomembni so termiti v hiši, ne pa fasada, ne? To je bistvena zadeva. In seveda, da je nek napredek, da je neko novo znanje, da lahko rečemo na koncu tega vloga, svakoga dana, v svakom pogledu sve više napredujemo. Se pravi, vsak dan, v vsakem pogledu, vse več napredujemo in vse več znam. Tako da, to je bistveno. Bomo se pa tudi potrudili poiskati neke odlične primere, izredne primere, take, ki jih je res treba izpostaviti in se iz njih nekaj naučiti. Ja, in niso bistveni najlepši kadri, ne. Bistveno je, da to, kar spakiramo not, ne, ima neko vsebino, ki izstopa, ne. Ne pa izredno lepe pokrajine, ja, vse je lepo videti, pa droni, pa ne vem kaj, ne. Moj največji dron je tole. In takole zgleda. Kaj te na sprehodu, kaj snemaš vlog v jame en lep daš. Tako da, evo ga, krka pla iz mene. V redu bo, vse za sales police. Evo ga, pa sem na suhem, sem se malo posušil, preobleko in nadaljujemo. Pa v otroško sobo sem se skril, ker so tam mali še v vrtcu. Bomo zdaj pogledali opremo, ki jo uporabljam. Sploh nič posebnega, zelo enostavno in preprosto. Fotoaparat je Panasonic DMC-FZ300. To je bridge fotoaparat. Mislim, da je nekaj dobrih 400 evrov. Snema v 4K-ju, ima tale displejček, ki se obrača. Rodov mikrofon, tale MicroPro, ima mrtvega mucka gor, za vse šume. Tri nožnik iz Kitajske za nekaj $10, nič posebnega, ampak je pa stabilen, pa da se ga dobro fiksirati. Ima še Wasser vagice gor. Sedaj najboljši prijatelj lovil na kriminalce Darko in blokac, kjer so vsi scenarij, vse ideje zapisane. Tako da ni nekih umetnih luči svetlobe, ampak tako kot Dogman Lars von Trier, vse je z naravna svetloba. Za to mizo potem nastane vsak posamezen vlog, oziroma vse tiste posnetke, tiste kadre združim v en gledljiv video, delam v videoped editorju oziroma v Shotcutu, malo kombinirano, ampak večinoma videoped editor. Je pa treba povedati, da produkcija vzame precej več časa kot samo snemanje. Snemanje urca dve, pa imaš vse kadre narejene, tle pa kar več dela, kar tudi po 3x, 4x, 5x tog časa. Tukaj tudi pišem scenarije, pa kakšne druge zamisli, je taka ustvarjalna miza. Poznam še svojega zvestega kompanjona, ki mi pomaga na sales police poti. Ni nek Mercedes, ni BMW, je pa zelo praktičen avto, kar je na prvem mestu, če imaš 5-člansko družino. Zanesljiv, dober dela, ne porabi preveč, tako da, evo, skočimo še not in se odpeljmo. Gremo, akcija! Domača pisarna je tudi eno pomembno okolje pri snemanju sales police vloga. Kot SP nisem si prvoščil neke fancy pisarne, ampak delam seveda od doma in je tukaj zelo pomembno, kako si ustvariš neko okolje, neko energijo, ki te navdihne in ti da neko pozitivno vibracijo za snemanje. Tako da, ja, včasih sprehod po stanovanju, včasih ena, druga soba, važno pa je, da ni pretiran cirkus. Absolutno scenografija v naravi. Tlele, res, se človek lahko čist sprosti. Ko snemam, je res nek notranji mir in lahko na nek najbolj tak umirjen način poveš stvari. Najbolj jih začutiš. Eto, narava. In še zaključek tega vloga. Kot ste videli in kot opažate tudi sami, je video vse bolj popularen in drži, da video is king. Samo pazite, da ne greste čez tam 3, 4, max 5 minut. Upajte si, probajte, ne rabite neke super tehnike, opreme in nekih super dronov, prizorov, slapov, 100-metrskih. Ampak delajte to srcem. Probajte. In vabim vas, da tudi mi posredujete predloge, ideje za vlog, za teme, ki bi jih radi slišali, da jih skupaj obdelamo. Tako da, čau, naslednjič pa vidimo še. Dajmo se presenetiti enkrat.